Rebeka, nikoli ne bom pozabil trenutka pred 3 leti, ko sva bila zaprta v eni sobi, enega nakupovalnega centra. Bila sva zaprta v garderobi, ker sva čakala na nastop. In jaz sem bil brez glasa. Ne povedati. Brez glasu. Zahripan sem bil. In takrat si mi ti ponudila ene čudežne tabletke. Ja. Se spomniš tega? Ja, in si mi jih podarila, da sem lahko odpel težke nastope, ki sem jih imel pred sabo. Ne bom smela zdaj povedati, katere tabletke so ja. Bile. Ampak meni je to res pomagalo. Me veseli. Glas mi je funkcioniral. Jaz sem od nekdaj vedela, da sem zadolžena za dobro kariero Modrijanov. Ja, hvala, tule ti škripa, malo. Škripa ti, veš, a lahko kako? Prosim, zdaj, ki mi je tako vroča ratelj. Počakaj, no, jaz bi nadaljeval. Jaz sem voditelj. Prosim, ja. Odgovarjaj na vprašanja. Ne zastavljaj vprašanj. V glavnem, razmišljal sem, da ti jaz nocoj vrnem to uslugo. Da ti dam nekaj domačih receptov za dober glas. Velja, da ne boš zahripana. Aha, hvala lepa. Velja, ja, no, a si pripravljena, da prinesemo prvega? A mogla sama mešati v štitu? Bom ti jaz pomagal, velja. No, prosim, ja. Z nami je iz skupine Total Knockout, slači fant, Niki! Opa. Lahko komentiraš. Ja, hvala lepa. En je zate, ne? Ja, Rebeka, ja, odlično. Niki, počakaj. Kar bližje, prosim. Bližje, bližje. Dobro. Ja, še glej, bližje. Počakaj, da zdaj razložim. Ja. Niki, hvala. On je prinesel v vodo namočene suhe slive. Ja. Poskusi, kako se ti zdi? Jaz suhe slive v vodo namočene so tudi še za kaj druga, veš? Zakaj? Recimo, če imaš kakšne prebavne težave, tako da jaz upam, da boš zvozil, no, da daš ne vdajo do konca. Pij, Rebeka, pima zdaj to na zdravje. Živijo? Da, živeli. Hitro, poskusi, kako se ti zdi. V redu, ne? V redu je. Dobro. Niki, hvala, bo odložila. Odlično. Niki, lahko počakaš v najni družbi. Ja, druga kar. Druga reč, z nami je iz skupine Total Knockout, tudi Deni. Deni iz Poli. Hvala lepa. Hvala lepa. To je tak zelenjavni šejk, tudi zelo koristi glasu, predvsem ima veliko vitaminov, brokoli, peteršilj, potem kaj tista reč, blitva, ohrovt, pa kar ostane. Poskusi, kako se ti zdi. Hvala lepa, bom čakala už prav ti. V redu, ne? Dobro, ne, lahko poješ, ne, ti ni všeč? Ne, odloži. Dobro, Deni, hvala. Lep metulček, je rekla Rebeka. Hvala lepa. Tako? Še druga tu? Zdaj pa še tretja stvar, ki je pa že preizkušena. To pa so jajca, ampak ne moška, kurja. Z nami je Riki iz skupine Total Knockout. Živja. Dobro, aha, to treba zdaj, primi mi napovedi, velja pa ne brat, kaj sledi. Kako že gre s tem? Teh jajc nisem nikoli obvladal. Bom ti jaz držala. Velja. Bom ti jaz držala. Še ena, ne? Ne, eno, zakaj eno? Eno je dovolj. Eno, ne? Mislim, da roke je... Joj, vidim, da so ti res una moja tableta. Lepa, lupino je dal zdaj zraven. Lupina zraven? Ni. Važno, da so ti moja tableta pomagala. Ne kompliciraj. Bom ti še kdaj, upam, da bo še kdaj zaprta v kaki garderobi, da bom lahko še kaka tableta dala, da ne vrabo jajc mešati. Rebeka, delam ti uslugo. Aha, hvala. Dobro, še malo. Aha, ne, to je to. Tebi več. Jaz sam upam, da... Ne. Dobro, Rebeka. Jaz sam upam, da je lupina v tvojemu kozarcu. Kako se ti zdi ta reč? Ti pomaga? Sem že veliko krat pila, tako da bi... Po moje lažje to spijem, kaj pa to. Na zdravje. Živeli. Do dna. Do dna. Laž. Do dna. Do dna. Ni problem, sem jaz samo lupino noter dobila. Lupina, lahko odložiš, Rebeka. To dam pa tebi za desert. V redu, za desert. Imam. Riki, hvala lepa. Rebeka, si zdaj pripravljena na svoj razpok? Si pripravljena. Fantastično. Fantično.